Dobro jutro, dober dan. Tukaj sem, mislim, da se po slovensko reče Žlebovi. Tu je ta prelaz med Montažom in Kaninom. Tu je na italijanski strani spodnja Vlečnica. In grem lepo na Kanin, ki je pa vzadaj tukaj. 6 ur hoje. Tako da kaj ne rečem. Veselo. Na delo, ne. Zdaj prava pot je tukaj gor po smučišču. Vendar sem se včeraj tukaj z eno pogovarjal, ko veliko pozna, imajo apartma tule nekje. Da je tukaj, po tej cesti, veliko manj strma. Tako da naj grem tukaj. In da se pol priključi na ono. Montaž je pa že v soncu. To se mi pa zdi, da je višje. In nič. 6 ur me čaka. Ura je pol 8. Če bi bil pol 2 gor, bi bil vesel. Mogoče bom pobenih. Tam bomo videli, dolga je ta. Po pravic povedano je kar objavska. Če bi šel pa tam gor po progi, so bi pa rekli, da še je bolj strmo. Imam pa tudi najtežji rukzak, tudi pas not pa vse vlado. Huda bo danes, huda. Če to naredim, bom pol 2 dni nekaj mogel spet ležati. No, ob 8 je pa to začel delati. Bi pa to vedel, bi pa počakal. V smislu, da danes ne bojo delati. Ajajaj. Njema dalje. Evo, kljub Alpino Italije. Tule me je pa tako piha, kot da bi bila klima na polno hladno. Kar za zebete. No, zdaj smo na markirani. Pa mislim, da je skoraj boljš po cesti iti. Ta še lepa se. Vidite, njihove markacije. Cesta gre tako, ono pa tako, tako, ne vem. Malo probo tepam vijo. Pogled pa lep, ko 100 m. En preklinjo. Tudi krave so tu gorne. Tule je tudi nekaj zvir. V meni, da je kar držalo, ker tu je botanič. Bela peč. No se tam ne mislim, da pa piše v slovenščini, če ne v slovenščini, pa vse v angliščini. Evo, tu imam že zene rožice. Evo, angliščin piše. 1850, je njih 800 metrov višin, to smo naredili. Opa, pogledaš, pa še prišel 4 ure. Samo nosim dober, sem prej prišel kot dve. In pa vsem propel, pa bi se laj. Ohoho, zdaj pa tam gor. Nič. Pa gremo. Pa gremo. No, tam pod kočo sem zavil. Pol doj, malo doj, greš pa desno. Piše. Se ste videli. Kanin 4 ure. Tukaj mi pa zdaj boljši gre. Kar prehitevam. Verjetno sem napravil delo, ni temperaturi. Vidim pa, da bomo šli zgleda tu preko. Ja, tam gor se je. Tam gor bo že pasala malce. Nič. Dolga nam še čaka. 3 ure sigurno, pa pol. In prišel sem do ene. Stare stavbe. Gremam tule pogledat pogled. Kaj v senci, to je zgleda bilo nekaj bogaškega. Ohoho. Tu smo zdaj na sedlo bela peč. Eno vojaško trvo. No. Zdaj pa gremo tu naprej. Verjetno še kakšno uro. Da bi vaka. O, fajn senca. Bi jo bilo nakrmedljivo. Čeprav, tu še kar piše 3 ure pa pol, ne. Ampak zdaj sem že nekako bolj od doba. Ni več tak
štajga, ki je bila prej. Pa tam naprej lepo odprlo. No, se to sem jaz tudi z montaža videl. Tak da. Nič, gremo naprej. Evo glede, nič in glede mehek. Sam. Zato ne bi šel po krajši poti. Ker verjetno bi potreboval, da rezi, pa jih njen sabo ne. Znači, lih po pravici pojem, spok še jih nimam. Še nisem nobene kupo. Ker me ne veseli brez potem hoditi. Ampak, kaj ćemo. Tukaj sem prišel zdaj do bivaka. Zdaj pa da malo vidim. Kaj je to za en bivak? Ja, kaj je celo zakleden? Aha, to se zgore odpre. O, sve to moj bo kar porihtano, še liter vinč, kaj je znat. Moram priznati, da prijetno diši. Mislim, da tu se tudi vidi, da Čehi ne hodijo. Ker Čehi navadno sam ne naredi po Poljaki, ga zasmrdijo. A to je tudi na notrni. Aha, ne vem se odspot odpira, glavno sem videl. Prvo kot je bila, vidim, da je nadmorska višina že 2,34. Tukaj sem se malo začekal, jo, tam je sve ne punce iz Slovenije, iz Koroške. Oni grejo na on hrib, tam gor, jaz grem pa tule gor. In mi je tudi malo pasalo, da sem se odahnil, posušal. Sem rekel, grem še posnet tale kazo smer. Poti. Ne bom prečital, ker se ne bo nikak slišal. Nič jaz pa lepo gor. No, tukaj pa jaz celo morje vidim. Ja, Tržaški zaliv. Da vidite malo, kaj vse vidim. Morje pa nisem pričakoval, da bi bil. Tole je pa verjetno moj vrh. Ho, ho, ho. Do tam še imam zdaj na izi. Pol bo pa kar. In tamle je pa tisto snežišče. Dobro, nisem šel gor. Vidim neko pot, ja sam tist brez, da res je težko. Evo, to je bilo treba mi lišče prečiti. Tist, kam imam jaz najmanj rad. Čeprav to je bilo kar lepo, utrjeno. In tukaj. Se pa zdaj začne ta pravo. Zdaj se pa začne. Klub Alpino Fruli Venecija Giulia. Tratija. Zdaj pa bo pas gor. Zato vam dam še rukzak težek. Pa gremo gore. V planine. Bi rekli temu tako. To smo že tak in tak. Evo, da se pokažem, pas je. A moram popraviti, da se vidi, da sem Slovenija. Čelada je pa kamera gor. Tak da, nič, se pa kar lepo tukaj gor. Evo, da malo vidite, se pa že kar začelo iz ovinka. Lepo počasi. Časa imamo dost, pogled je lep, vreme je lepo, kaj zemljine gre. Tako pa gremo, gremo. Tole gre brez pasa, pa res bi šlo brez sem. Si pa malo bolj varno tako.
Evo smo že na drugi in tako naprej. Tudi takšna skoba je. Ne sem vezal po sabo, v bistvu prstav. Tole sem verjetno, pa sem, pa sem, pa gor. Ja, kaj zdaj pa skalo na pot. Pa se pa prestaviš. Ideš naprej. Tole še vam pokažem, aha, gore še pa tako. Super. Tako imam jaz rad. Ratice. Ja, ne vem, koliko sem kamero prav naštival. To bo pa vende kaki gam zgor. Niti se kam je kruši. Če lada tak imamo. Zdaj se malo pristavili. Zdaj moramo iti, ja. Tu sem kar na više dal. Ja, še preveč nogo dvignem. Jaz kar lepo napredujem. Zdaj sem bil na sedmi. Tale bo verjetno osma. Če ima ki oznako. Nima. Aha, ima, ima. In kak se vidi. Tule zdaj. Lih se mi zdi, da se lih ne rabim. Zdaj sem enega čeha. Je šel dal. Pa si imel vezo, se pa ni. Vsega vidiš, se te boš tudi imes okolj. Evo, se malo razgledamo. Pa Čeh je rekel, jedna urca še, če mi hiter. Pa mi lepo počašal, se mi neč ne modi. Mes je tudi kaj taga, ko ni, pa pozbiraš, ki je lažje. Meni izgleda lažje tu, ker vidim polno uprinko. Tisti ni bil najboljši. No, tole res je skoraj. Za tiste, ko že gremo, malo zelo lahko zadeva. Opala! In bo že tu mende, ne vem, deseta, enajsta. Če že ne dva mesta. No name. Ja, zdaj smo že po na višini onga tam. In tam so one dve šle, ko smo premalo čekali. Aha, deseta je. Zdaj vidim. Včasih pol kaj vidiš. Evo, gremo naprej. Ne vem, koliko se bo zdaj to vse videlo. Kaj je tu lepi gor? Ojaj. Dolomiti se mi zdi. Pogledat bom šel vseh, ne bom prehodil. Tu dol pa morje v zadnje, nekak zanimivo. Tole bo moram narediti, en drug posnetek. Short.
videli tudi med kratki. Tudi je pa nekaj takšne poti, brez ferat. Tam je bilo tistih 15, zdaj vse nisem posnel. Tule pa malo cik cak. Verjetno pol ure še imam. Mislim, da zadnji hrib je tam, če se vidi, tisti je moj cilj. Pa grem tu gor, pa pol dol, pa tja. Nič. Prej sem rekel, da verjetno ne bom uspel. Pak bom, imam voljo. Je prišla energija. Kak sem prišel na 2000 metrov. Zdaj sem pa verjetno že tam, kaj vem. 2300 sem skoraj sigurno bi mogo biti, ne. Tak da nič. Samo gasa. Pa kako pa te Dolomite pogledaš. Si rečeš, kaj bi dal 200 se prehodil. Pa še slovenske vprašanje, če bom, ne. Ki so še po druge Alpe. Tu pa tam si mi papiro zbral. Sedaj ne bo kdo mislil, da to ni lepo, ne. In tiste tam so vse slovenske. Tam je Triglav, takle naravnost. Pozdrav njega verjetno Škrlatica oziroma tam. Prisojnik. Razor. Ne morem vedeti. To ta ne, da je Jalajec, tale pa vem, da je Mangart. To je vse lepo, ne? Je tu je polnenih malih ribčkov. Evo tamle sem se pa včeraj kopal na Predeljskem jezeru. Tudi to se vidi. Zdaj pa tamle gor vidim, da je že en vrh. Ne vem, če je to tako grem jaz, ali je šel vam vzadi. To bomo videli, ko pridemo tudi vrh. Prav sem imel. Tiste vrh. Tole je pa en vrh prej. In... Tak da imam zihar dobro uro do gor. V bistvu en vrh. Tamle gor že vidim ljudi. To so tisti, ko so prej me prehiteli. Ja, mogoče pa zopet ni tak. Tule gor bo lepo. Nekaj piše kot Trenta nekaj. Zdaj pa verjetno grem tule dol. Pa tak nekaj gor. Domnevam. Ker tu je pa sneg. Dobro, nisem tu šel, ne. Upam, da ne odgaja še kikaj, če snekit. Tule pa, ko je dež, verjetno ni fajn vodje. Zdaj fajn prime šuh. Sem kaj pa, ko je dež. Glejte, tako po strani greš. Mora biti kar fajn. Spolsko. Prej sem bil tam. Se bo treba kar dalš dol spustiti, pa nazaj gor. Zdaj še vam pa tole. Se zgleda hudo, ampak pa urce. Moram malo pogledati, koliko je že ura. Treba rešče slovensko stran domov, da bom, da ne bom jaz to predolgo, po toti strani ne grem dolje predolga. Pogled pa, se z tega že prej vidi. Fantazija. Bo to na vrhu prej vidiš, no ni še vrh. Ampak pa poveš, da boš malo gor. Sam če popravit, povem. Je kar hula. Mislim, da že hodim 7 ur. Res, da tam smo čekali. Pa jedel sem. Ampak to ni bilo uro. Pa ure maks. Zdaj pa ne vem, če je to vrh. Ali je še vrh naprej. Noge že kar fajn čutim. Ne piše, da stojim tam, ne. Zelo zajebalo.
Evo, ne, si bo tole. Evo, na hitro sem pomalca, ker se malo modi, treba doleti, ker je še 6 ur pa je dodal. In bo kar kriza. Tam je en neuralni podalec, ne vem, če se vidi. Malo na okoli hitro pokažem. Pa gremo dalje, ker bomo že tako v temi dalje. Tole pa baje mali. Te pa mali, ja. Mali kanin. Mali kanine. Sem to bi bilo pol ure do tam, pol ure nazaj, pa je ura. Pa smo pa ob 10 dalje. Ja, pa smo ali pa raje še ob 11. Nič pa kar pot pod noge bude. Ja, tam pa ne vem, če se vidi, so dva kozoroga sončita. Tule smo pa spet na vrh. Tam je zdaj ta glavn. Prišli. Ja, malo gleda sem. Evo, zdaj pa čisto pod njimi. Upam, nemo kakaj skale bo gleda dobro. Evo, kozi roki. Vidim, kak blizi se bo dal. Vende ne bo. Tamle po moje cel trop. Ja, tule gor grejo. To bojo fajn dol. Evo, če se vidijo. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset je. Pa eden tamle. Evo malo razgleda. Podi bi naj bili to kaninški podi. Evo še iz te strani. Tole pa res lepo zavidit. Kaninski podi, tam še ima snegeca. Tule bomo pa zdaj kmalo prišli na tole sedlo, pa se bo verjetno videlo. Kam naprej. Pred straniško okno. Viš, ko je odprto, se oblaki skozi vidijo. Malo se moramo vidjeti. Tole je pa naš žalosten kanin, ko ne dela. V bistvu tak ne dela, ko je zima, po zim, niti po let, niti po zim. Rečemo. Evo naš tri glav, kak se lepo vidi. Pa smo že v Italiji, te meni zdi. Zdaj pa še tu dalje. Pa bomo počas tam, ko smo pribli. Evo, za konec pa ena zanimiva stena. Še malo niže posneti. Evo, ena zanimiva stena. Tule je pa tudi potka taka, tako da mi ni nič žal, da sem jutra šel tam gor, ko sem šel. Edino lep bi bilo, če bi še zgonil. Ker take srpetince. Evo in jaz sem prišel varno domov, tamle vam parkiram ga. Tako da tale video bo kar dolg. Če bi všeč, lajkajte, če niste naročeni, se naročite. Pa se vidimo v drugem videu. Zdaj na koncu nisem nekaj govoril, smo malo družbe. Pa tudi malo se zmatram po pravici povedano. No pa lepo zdrav.